Dobar dan in lepo zdrav, energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja, nedelja, 16. julije in dan za umiritev, saj vas luna v raku spodbuja bolj romantične občutke o ljubezni in dobro sodelovanje z domačimi. Sproščeno se boste lahko dogovorili o skupnih načrtih in o vseh željah družinskih članov. Vrtnarstvo se je danes smiselno ukvarjati z listnato zelenjavo in vsemi rastlinami, kjer se oblikujejo plodovi območju listov. Smiselno je tudi pogledati elektromagnetno vrtnarjenje, ki se v Sloveniji vse bolj razvija in prinaša zanimive rezultate. Tudi v prehrani je smiselno dodati več listnate zelenjave, pa tudi kapusnic, kot so cvetače in koleraba, listnati peteršilj in druga listnata zelišča, radič, endivija, motovilec. Najmočnejši vpliv boste čutili raki, škorpioni, kozorogi in ribe. Barva dneva je danes bela. Srečno!